predstavitev vozila Škoda Fabia letnik 2016 z 62 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec dobro ohranjen. Celotna zadnja prema na levi in desni strani v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo brez praske. Sredinski izpušni lonec v odličnem stanju. Končnik manšeta ter roka levo spredaj in desno spredaj v odličnem tehničnem stanju. Prednji odbijač dobro ohranjen. Vse štiri pneumatike imajo 7 mm profil. Rag na levi strani brez praske. Pneumatike imajo letnik 2019. Zadnji odbijač brez praske. Sedem milimetrski profil. Prag na levi strani odlično ohranjen. Vse štiri rad kape brez praske.